Hvala lepa. Prvo bi se zahvalil direktorici. Moram povedati, da kot predsednik Turistične zveze Slovenije sem obiskal res ogromno krajev in lahko rečem, da Duška res izhaja iz turizma. Smo se veliko krat srečala, je res tistem na osnovnem zadevi delala veliko. Druga zadeva, ki sem jo mislil zelo povdariti, tudi strategija turizma, je bila zelo na hitro sprejeta. Mi smo, jaz sem bil tudi delovni skupini, pogovarjali smo se popolnoma drugače, se že motilo me to, da so Avstrijci to bolj kot ne vodili, ampak moram povedati, da teh par segmentov, ki jih je bilo glih omenjenih, nikakor ne paše v Slovenijo, tako da je treba marsikaj spremeniti. Je pa res, da zgleda ni potrebno take strašne strategije, ker je rezultat strašno dober, to, kar je bilo povedano, ki ga bomo jutri slišali oziroma že vemo ga približno, da je kljub temu, da je nekdo mislil, da bo korona res naredila strašne zadeve, naredila tudi strašne premike in tudi jaz sam v svoji občini ne morem verjeti, ki je bila pa vse skozi dokaj dobro polna, da se je marsikaj zgodilo. Zdaj pa jaz zelo skrajšal, zato ker so mi rekli, da moram govoriti samo, kaj župan dela v občini, ne pa kar drugače, ampak občina Podčetrtek oziroma razvoj v naši občini se je začel tam v 60-ih, 70-ih letih, se pravi, voda, tako veste, mi je nekdo povedal, da je na Hrvaškem točo voda, nekdo mi je danes rekel tam lezone, ampak ni bila na Hrvaškem, to v Sloveniji zdaj, ker smo mi to se malo premaknali sem, ne. Tako, da ta prvi bazen je bil narejen v 70-ih letih. Veliko je bilo, da so bili turistično društvo, to moram povdariti, ne, ker sem tudi sam nacionalno inštitucijo vodil tako, da turistično društvo je bilo par ljudi, ki so pač znali neko vodo, ki je nek župnik raziskoval, najditi in jo tudi, bom rekel, potem začeti prodajati in že v teh letih lahko rečem, da je se začelo razvijati tudi vse okoli. Terme Olimija niso, ali pa atomske toplice so bile v začetku bazen, ko so pa ugotovili ljudje, da je treba tudi kak špeh narezati, kako klobaso zrihtati, kak deci spiti, to pa so tudi na takrat zaostalem Kozjanskem že imeli, so se pač začeli tudi zelo povezovati. Zdaj ne vidim, da venga tak starejšega, ki bi morda poznal nekega Jakopina, ki že več ne dela, ampak takrat so oni tam nekak podpoprečna kmetija je zrasla naenkrat z samim vinom, z prodajem mesa, salam in to, kar bi pravzaprav morali še bolj promovirati kot razvoj destinacije, ker destinacije sama ni en hotel oziroma en kompleks, ampak je v bistvu to, da lahko se čim več dol, čim bolj sprehodiš in čim bolj uživaš v kraju. No, mi smo ustanovili tudi, oziroma zaradi zahtevnosti smo naredili, se pravi, turizem Podčetrtek leta 2001. Tu je tudi zelo pomembno, ne? Tu imamo tudi problem direktorca, ne? LTO-ji, ne? Ki ne moramo jih rešiti, tudi nepravilno financiranje in tako naprej. To še moramo nekaj tudi narediti na to temo. Namreč v zakonu spodbujanja turizma je spala ena beseda, da se lahko tudi financira iz lokalnih skupnosti in zdaj je zelo težko, če ti imaš, v našem primeru je 23 deležnikov tukaj od Term Olimija in pravzaprav vsi ostali, ki so ponudniki in pa še dve občine, kar bom tudi na nadaljevanju povedal, je zelo težko potem reči, kak financirati, ker po pravni poti že skoraj ne smeš, tako da moraš iskati obhodnice in se mi zdi, da je to tudi pomembno, da naredimo. No? In tako kot sem rekel, leta 2010 sta se našem LTO-ju pridružili tudi občina Kozje in Bistrica ob Sotli. Zakaj? Ne? Ker turizem ne pozna meja, to vemo vsi, ampak malo manj se zavedamo tega. Ne? Mi smo pač želeli reči, da bojo sosednje občine, ki imajo zelo potencial in znajo na tem področju delati, tu lahko rečem v zadnjem času, omenim predvsem občino Kozje, Bistrica ob Sotli je še v nekem drugem sistemu, ampak Kozje pa res zna, sopada z nami in lahko rečem, da ta ponudba se tudi povečuje na drug način, se bo mogoče izkoristite enkrat nagrado pod sreda, prespite, pa boste videli, pa grete v terme, se skopati, wellness, če imate kako fajno žensko, je to odlično, špica. Pa moški, kak je, no, kak je, tak naprej. No, in tudi tukaj je zelo pomembno, ne, strategija razvoja turizma je bila sprejeta na treh ravneh treh občin, ne, tudi Kozje, Bistrica ob Sotli zraven, ne, tako da smo, mi imamo skupno strategijo, se pravi, samo en strošek imamo, tudi zaradi prijav, ampak strategija je bolj pomembna, da se uveljavlja, sem že rekel, na področju ene občine se bolj, na druge manj, ampak delamo pa tako, da bi lahko zadevo zapeljali, da bi bili
tudi vseh občinah zadovoljni. Tale rek tak poznate, tega sem jaz uporabljal nekoč, ko sem tudi za skupnost občin hodil razlagati evropska sredstva, ne, Saša Kek, ki je lep pozdrav po Balkanu. V bistvu taka vas, kot je Polčetrtek ali pa kakaj še druga, ne more imeti dveh ekip, mora imeti eno ekipo, ki brca na isti gol. In to se še kako in kako pozna v turizmu. Če nimaš ekipe, ki brca na isti gol, boš zelo težko uspel. No, poleg komunikacije zagotavlja občina tudi potrebno infrastrukturo za potrebe turizma in tudi prostega časa. Zdaj, jaz bi čist klasično povedal, kaj se je zgodilo. Leta 2005, ko sem slučajno jaz iz gostilne prišel za župana v občini Polčetrtek, so mi rekli, da je treba tudi na področju, jaz sem bil sicer predsednik krajevne skupnosti, ampak to je taka odločitev, ki je bila na hitro sprejeta, pa sem pač prišel na to mesto, pol ko se vsedeš, tako si veste, kjer ste zdaj dva meseca, tri, kak je to zanimivo. No, ampak je Zdravko Počivalšek, ki je bil takrat direktor Termo Limija, in on je rekel, nekole, ker sem jaz začel se s kolesarskimi, tudi sem rekel, nekaj kolesarske delati, ne jih delati z takimi robniki, ki so bile v enih kraju, pa zdaj ne bom povedal, takrat je bilo še sam par metrov kolesarski stez. Takrat sem bil na Pasa v Ratvek, verjetno z Majo Pak smo se tudi prvič videla, čeprav je soseda tam skoraj v Rogaški Slatini in mi smo začeli že v leto 2006 z Interregovimi programi naredili prve 3 km kolesarski stez. Danes smo mi fertik, nimamo več, razen to, če se malo še špilamo, imamo po celi občini povezave Rogaška, Šmarje, vse to tako dobro poznate. Ampak zdi se mi dobro, to je to, kar so mi rekli, naj povem, zdi se mi dobro, da tudi župan v tem konceptu ne bojte se iti po svetu, ne bojte se iti pogledati, zato je tudi občina vam mora dati prostor, da greste pogledati. Jaz sem vsako leto na borzah, to sem ji pozabil povedati, ne, Marjan, tudi kot župan od ne vem kjerega leta, zato ker se da lahko ti veš, kak turizem diha. Kjer ne gre, pojte zelo v Berlin. Probajte iti zelo v Berlin, mislim, da začetku marca je borza turistična, probajte iti, da dobite nek občutek in to nič straha, to kar pojte. To je zato ste župani, pejte, pogledajte si, kak Evropa, kak svet diha turistično, ker tega občutka pravzaprav ne moreš dobiti. Primer, Marjan Hribar, da vidite, kak pa turizem funkcionira, bom med tem povedal, mislim, da je leta 2012 so bila vzeta vsa sredstva, ne, za promocijo. To, ne, to, kar je tu povedano, promocija mora laufati v svetu do konca in to mora skrbeti slovenska turistična organizacija oziroma vi, noben posameznik. Je pa res, da se lahko občine potem zraven vključujejo. Takrat nisem imel niti mikrofona, se spomneš, ne, in sem jaz amandma vložil, takrat je bilo turizem pred zgubo, ne, smo pokrili in od takrat naprej ima tudi turizem zagotovljena promocijska sredstva. Tako da to se mi zdi zelo pomembno. In še enkrat vam povem, pejte po borzah, je tudi London, bila je Moskva včasih in še kje, pojte, pogledajte si, da boste dobili občutek, kak turizem v svetu funkcionira. Ker če si ti samo v Sloveniji pa Hrvaški, vete, Hrvaška tudi lepa, že marsikje. Pa ni res, morate še več videti, ker več stvari je, več inovacij, tudi sem bil spomladoj, ko sem bil v Dubaju, pa ste tudi nekateri od vas bili, spet neko stvar vidiš drugačno, ki jo lahko tudi v svoj koncept vložiš. No, ampak vseeno, pa zraven, če zagotoviš infrastrukturo, kar sem jo tudi omenil, da so to kanalizacijski sistemi, kolesarske steze, da so to peš poti, tudi tole stolp, ki smo ga mi naredili, športna dvorana večnamenska, ki je za 2-3 leta naprej prodana. Evropska prvenstva, svetovna prvenstva, takrat so mi oporekali, so rekli, kaj bo Polčetrtek s tako veliko dvorano. Ko smo imeli novembra svetovno prvenstvo v plesu, tudi mislim, da vas je bilo par 3000, mi je pa ona rekla, dejte više za 30 metrov štukati, ne? Zdaj ne veš, kaj narediti, ampak je dvorana polna in tudi lahko rečem, da dobro funkcionira. Pa še ena stvar je, ne, zdaj le trenutno gradimo čistilno napravo, mimo grede mi imamo 5 čistilnih naprav, imamo celo občino pokrito, ampak tu smo mogli povečati in jaz trdim za sebe, da je to najbolj pameten projekt za turizem, ker mi ga ne bi mogli razviti in to se je pokazalo samo v 2 letih zdaj. Termo Limije že grejo v novi družinski hotel in pa tudi ostale kapacitete, vse kar naenkrat raste, vse Marjan si zdaj omenil, da kar naenkrat si neke stvari videl, kar rastejo in take stvari je treba v, se pravi, v nekim sodelovanjem z tistimi, ki delajo v turizmu, narediti. Ampak te stvari, kaj sem vam zdaj povedal, te stvari pa veliko bolj vidiš, če greš ven. Spomnim se enega primera v občini Žalec, ko je me neki moj sošolec z srednje šole pokliče, pa reče, kak lahko ti
rečeš, da podpiraš gradnjo fontane v Žalcu. Rekel pa človek, to je revolucija. S tem bo Žalec zmagal. Pa ne moreš biti, mi smo proti. Sem rekel, ti kar bodi proti, samo toš proti, bo zgodovina pokazala, da si bil proti, ker si bedak. In na konci vam lahko povem, ravno take revolucije, ko jih narediš, take pa tam imate neke še druge, zdaj fontane ne bojo več žgale, to vam lahko povem. Fontane je že kar veliko. Je treba neke nove zadeve izmisliti, ne? Nove zadeve izmisliti in Janko Kos je takrat šel kar čez neko, bom rekel, tako čudno zadevo, ampak je vztrajal, veste, Žalec nikoli ne bi bil to, kar je zdaj, če ne bi imel te fontane. Tako da treba se pač takih zadev lotiti. Ne? Tele OPN-je, to bi lahko danes razpravljali kar fejs. Mi že zdaj delamo drugič, pa podrobne prostorske načrte in tako dalje. To so kar zanimive zadeve, ampak če tega ni, boš lahko to, moraš to narediti. Ne? Ključno pa je tole, da sodelujejo vsi segmenti in da imaš tudi skupno promocijo, da imaš vsak svoje naloge in da imaš tudi razmerja takšna, kot še trebaš. Mimo grede vas povabim na 8. festival vina in čokolade. To je zelo dobro, to je veliko ljudi, pa probaš ne samo vino in čokolada, ki so pri nam odlični, še marsikaj, pa tudi obiščeš naše tradicije. Jaz vam želim vse lepo še naprej, seveda pa, da ne pozabo, pridite v pol četrtek, ker od tega mi živimo. Hvala.